Prisotnega bo pozdravil župan mestne občine Ljubljana, gospod Zoran Jancovič. Spoštovani predsednik državnega zbora, dr. Pavel Gantar, spoštovana predsednica, dr. Mateja Košak Novak, cenjeni gostje, gospe in gospodje, tovarišice in tovariši. Dobrodošli. Tudi letos, tudi Cankarjevem domu, v največjem mestu na svetu, na vaši prireditvi. Vesel sem, da sodelujemo kot mestna občina, in če si vzamem pravico, da vas poročim samo nekaj podatkov. Gospod Volč je predstavil knjigo in me naučil enega gesta, ki nas je do srce. Ljubljana, prijazen starejši, prijazen vse. Ko je predstavil to svojo knjigo, je ugotovil, da je Ljubljana prijazen starejši. Če tem dodamo naslov, ki je enako pomemben kot svetovna prestolnica knjige, to, da je Ljubljana edina evropska prestolnica, ki ima status občina po meri invalidov, imamo osnove, da se s tem tudi hvalimo in da povemo, kaj smo naredili. Pa omenim samo nekatere zadeve, ki se mi zdijo pomembne. Od oskrbe na domu, od dnevnih centrov, in gospod Sednak pravi, da lahko obesi slike samo v dveh na leto, od novih gospodarnih stanovanj v Murglah, ki smo začeli graditi pred enim mesecem, od tega, da podpiramo tudi z dr. Svetlikom dogovorjen nov dom starejših, če gradnja ne bi bil konec drugega leta, oziroma 2012, od tega, da poskušamo najti prostor za nevladne organizacije. Gospa Košak mi naročila, da moram to javno povedati, ker če javno povedo, mora to gledati. Tako da zelo preprosto skrbimo za to generacijo, za tretjo obdobje, v katero bomo vsi prišli, če bomo imeli srečo. Vseba moram paziti, kaj povem, kajti moja mama pri 82 letih je še vedno mlada, jaz pa pri svojih idejah sem včasih že malo star. In ta razlika med nama dvema, ko se pogovarjava, mi tudi drži v misli, da bom tudi jaz postal član vaše generacije, član mlada. Če se dotaknem aktualnih političnih dogajanj, pa ne bom govoril o volitvah, kajti pozdravljam proti kandidatom, ki sem videl tu v dvorani, bi sam rekel na dve točki, da tem, ki se zdaj pokazala predstavka javnih uslužbencev, v razgovoru z našim sindikatom sem izrazil svoje mnenje tudi pisno, da soglašam s tem, spoštujem to njihovo odločitev, da bi se to pokazal, vendar stavke ne podpiram in enostavno pričakujem, da bo delo vse v dobro Ljubljančan, tako kot so delali zdaj za časa te obalne katastrofe. Osebno menim, da je treba urediti status kot obvezno zdravstvo, status z policijo in pa z učitelji. Ti morajo biti izločeni, če želijo imeti posebno državo. Soglašam pa, da ostali javni sektor prevzame tudi usodo, ki jo uživa gospodarstvo, in da se skupaj borimo za boljši život. Če še na vašo generacijo, sam mislim, da vsak, ki je dal te državi 40 let v gospodarstvu, v javnosti ali 35 let, ima pravico do života dostojno pokojnino. Ima pravico, da zahteva, da ta pokojnina je tako visoka, da omogoča normalno življenje. In ker sem ravno prej govoril z dr. Svetlikom, sem prepričan, da boste ta dogovor našli, ker še enkrat oba smo v tem predprostoru, ki prihajala to generacijo, da je tudi mi zahtevali svojo pravico. Zato bi želel, da Ljubljana postane prelomnica, tudi za naše deseti festival, na eni strani medkulturnega dialoga, dogovarjanja različnih generacij, kako uskladiti vaše želje, vaše potrebe s tistim, kar nudimo za naše vnuke, za naše vnukinje, za naše otroke. Kako najti način, da država ima konkurenčni položaj v Evropi in obenem je socialna država. Vsaka vlada se bo potem cenila nekaj porazlagala, ampak poiskati pravo predstavišče med tem, da je naša ekonomija tržna, konkurenčna, kompetentna evropski ali celo svetovni in obenem socialna država. Socialnih pravic brez potrebe se ne sme krčiti. Ta način in vaša zrelost
vaše vrednote, ki ste ustvarili to državo. Mnogi med vami so bili federalni direktori. Videl sem tam prej gospoda Staniča, da drugim omenjam, ko je pred 20 leti nastala nova država in nas mlajše bilo strah, kaj pa bo zdaj z gospodarstvom. Mnogi legendarni direktori, Viran Gostar, moj idol, se pripravljajo to državo, da smo tisto izgubo trga nekako uspešno, zelo uspešno domestili. Prišli smo Evropsko unijo kot najboljša med 10 novimi članicami in mislim, da je to tisto izhodišče izjemno pomembno. Če dodam temu, da smo prvi uvedli evro, če dodam temu, da imamo dobro osnovo, potem imamo pravico, da Grci zahtevajo od nas vseh, da bomo to svojo pozicijo v Evropi ohranili. In če to počne, moramo pravično veliko delati in predvsem moramo poslušati in dojeti vrednote generacije, vaše generacije, ki ste ustvarjali to državo. Za vaš prispevek razvoja Slovenije, razvoja Ljubljane, iskrena hvala, imejte se dobro in ne mi zanedite, da bom prišel, pa ne zaradi volitev, srečno.